Dobro večer. Zdaj gre na vse ali nič. Kdo bo naslednji predsednik države? Borut Pahor ali Marjan Šarec? Borut Pahor pravi, lačen sem soočen in odsoj boste videli prvo v seriji soočen med njim in Marjanem Šarcem. Kdo bo koga? Kdo bo novi predsednik države? Spoštovana gospoda, dobro večer. Dobro večer. Dobro večer. Začeli bomo s katastrofalnimi razmerami v zdravstvu. Konkretno je na ljubljanski pediatriji, ko na programu otroške kardiologije zaradi notranjih obračunavanj in neukrepanj ministrice Milojke Kolar-Celarc trpijo naši otroci. Stvari so šle tako daleč, da zdaj celo zdravniki sami priznavajo, da za otroke ni varno poskrbljeno. In potem, ko smo mediji vse leto opozarjali ministrico za zdravje Kolarjevo na neurejene razmere, je včeraj svojo zmoto, torej da je delo na otroški kardiologiji varno, kakovostno in odnosi urejeni, priznala tudi Kolar-Celarčeva, ki od vodstva UKC zahteva le poročilo. Poglejmo, kaj je na to dejal eden od redkih zdravnikov, ki mu ni vseeno za bolnike in tudi zdravnike. To, kar zdaj vidimo, je krik zdravnikov, ki so v stiski. Ministrica gladko malo preloži odgovornost na vodstvo, kriva pa je izključno sama. Vedno znova žal vidimo, da je zdravstvo postala kolateralna škoda drugih interesov te vlade, da preživijo na oblasti in odgovornost nosi izključno ministrica in predsednik vlade. Gospod Šarec, bi ob takšnem stanju, takih katastrofalnih razmerah, moral predsednik vlade Miro Cerar zamenjati ministrico Milojko Kolar-Celarc? No, mislim, da bi on moral zamenjati že koga prej kdaj, pa je predolgo čakal pri nekaterih in potem se zdaj vidi, do kam smo prišli. Se pravi, bi jo moral zamenjati ali ne? Ja, ampak ne samo zdaj. Sam bi jo že takrat, ko je šla tista nujna medicinska pomoč, ko je šla reorganizacija čez vse meje in smo takrat preprečili to zbiranjem podpisov in sam bi že takrat ukrepal. Gospod Pahor, bi moral predsednik vlade Miro Cerar zamenjati ministrico Kolar-Celarc ob takšnem katastrofalnem stanju, ne samo v pediatriji, ampak tudi v zdravstvu? No, če tega ne stori, prevzema za njo odgovornost. To je njegova odločitev. Ampak bi vi naredili to v takem primeru? Brško ne da. V tej situaciji se izkazuje, da ministrica žal, čeprav vem, da se trudi, ni dorasla razmeram. Ne samo, da se niso uredile razmere kronične neorganiziranosti v kliničnem centru, ampak žal se tudi niso uresničile njene napovedi, da bo izvedla zdravstveno reformo. Nekaj poskusov je bilo, ampak od tega žal ni ostalo nič in ponavljam, to sem rekel, mislim, da več kot 40-krat v zadnjem mandatu zdravstvena reforma ostaja najpomembnejša reforma vlade, če želimo ohraniti javni zdravstveni sistem. To vsi vemo, zgodi se pa nič, ne, gospod Šarec. Podpirate takšno politiko, ko recimo koalicijska partnerja, SD in Desus, ne podpreta interpelacije zaradi neurejenih razmer v zdravstvu v parlamentu, a ne, in na ta način v bistvu rešujete obstoj koalicije. Čemu bi vi dali prednost? Zdaj obstoju koalicije ali zdravju otrok? Zdravju otrok, definitivno, pa to ni edino področje, še kje drugje gre za to. Gospod Pahor, bili ste predsednik SD-ja. Če bi se znašli v takem položaju kot predsednik SD-ja, bili ste član vladajoče koalicije, bi šli do Mira Cerarja in rekli, glejte, zamenjaj Milojko Kolar-Celarc, v tem primeru mi gremo, če ne, gremo iz koalicije. Čemu bi dali prednost? Obstoju koalicije ali zdravju otrok? Jaz sem bil predsednik vlade, ki je zamenjal ministra za zdravje. Oba sta se trudila po svojih močeh, da bi sprejeli zakon o zdravstveni dejavnosti in zdravstvenem zavarovanju. Žal nista bila uspešna in tudi to, da nismo bili uspešni, kljub temu, da sem jaz osebno vodil pogajanja z zdravniki in sindikati, je bil razlog, da se je izgubilo zaupanje do vlade. Gospod Šarec, je za vas Borut Pahor Instagram predsednik? Ja, to morate vprašati njega. Zdaj, to pišejo v pismu 35 intelektualcev. Zato vas sprašujem, ali ste tudi vi tega mnenja. Potem bomo vprašali gospoda Pahorja. No, saj to niso ugotovili oni. To so tudi svetovni mediji pisali, da je Instagram predsednik oziroma da je kralj Instagrama. Tako da oni so to mogoče samo povzeli. Kaj pa po vašem mnenju? Ja, je nesporno edini politik v Sloveniji, ki je na Instagramu dosegel toliko všečkov. To je dejstvo. Kaj pravite na to, da ste Instagram predsednik? Slovenija, tako kot drug modern svet, postaja digitalna družba. Prej ali slej bo morala to spoznati tudi politika. Gotovo tukaj orjem ledino, morda je sem in tja kakšen korak
korak v napačno smer, ampak vsekakor, strategija je prava. Kakšno korist ste s tem dosegli za državljane? Kaj imajo od tega? To mene zanima. Jaz poskušam vzdrževati stik z ljudmi na najrazličnejše načine. S Twitterjem, preko svojih političnih sporočil. Glede na tako nizko volilno udeležbo, kot je bila, očitno ta stik ni bil dosežen. Ker na teh Instagramih vidimo samo vaše slike. Ne vidimo, da bi tam obravnavali kakšne problematike in s tem tudi kaj rešili. Ker vsak dan pač vidimo eno izmed vaših slik v takšni ali drugačni pozi in sam kot državljan, ne kot župan ali kaj drugega, pač ne čutim, da bi zaradi tega Instagrama kam napredovali. Lahko končam? Gospod Čarec, Instagram, Twitter, Facebook so moderna orodja komunikacije. Poleg tega, kar vedno rečem, da je neposreden stisk roke, pogled v oči in pogovor najpomembnejši in elementaren. Ja, to je prva stvar. Seveda. Druga stvar. S Twitterjem poskušam sporočati svoja politična stališča. Z Instagramom, ki je seveda Photoshop, ne, poskušam sporočati svoj značaj. Dober, slab. Z Facebookom komuniciram z mladimi, pa tudi starejšimi, integrirano na ta način. S tem tudi na nek način dobim njihov odziv, sporočam svojo držo, svoje obnašanje, svoja politična stališča in prej ali slej se bo moral tudi tega sredstva, ne edinega, oprijeti vsak modern politik. No, ampak sam pa ne vidim uspeha v tem. Še enkrat ponavljam, volilna udeležba je bila še nižja kot prejšnjič in če bi to res toliko pripomoglo, potem bi vsi tisti, ki te medije spremljajo, bi množično drli na volišča, ker so začutili vaša stališča, vaš značaj in vse in bi tudi šli voliti. Sej se tudi prišli in dali skoraj 50% glasov, spoštovani spoštovalec. 50% tistih, ki so prišli, ampak 43% udeležba ni nekaj, s čimer bi se človek pohvalil, žal. No, ampak mi želite pripisati razloge za slabo volilno udeležbo? Ja, celi obstoječi politiki to pripisujem. Vse vi ste del nje. No, v Kamniku je bila udeležba 10% višja kot druge po Sloveniji, pa tudi sam sem recimo na prvih volitvah sem dobil v prvem krogu oziroma v drugem krogu volitve s 53%, na drugih volitvah sem pa zmagal 64% v prvem krogu. Tako da sem uspel na svojem področju ljudi prepričati, vi pa ne, zato ker sta zdaj dva kroga. Spočarec, v politiki sem, kot mi vedno radi očitate, skoraj 400 let. Vem, da je s časom politika zgubljala zaupanje, to da jaz sem ga vedno obdržal in ga bom tudi tokrat. In bom na teh volitvah zaradi podpore med ljudmi, tisto, ki sem jo že dobil in tisto, ki jo bom še dobil, tudi uspel še enkrat zmagati. Rad bi vam povedal, da je najina skupna dolžnost, da raje izmenjave očitko o tem, kdo je bolj kriv za slabo udeležbo, storiva vse, da bo v drugem krogu više. Ja, jaz se bom že potrudil, da bo, ampak rekel sem pa, da je obstoječa politika do zdaj in sem samo to povedal, da Instagram in vsa ta urodja očitno niso dosegla svojega namena. Samo to ugotavljam, ker pravite, da je to zelo učinkovito. Jaz samo to dodajam, da se je digitalna doba že začela, slovenska politika glede tega zamuja, čez 15 let, čez 5 let bo to, kar jaz danes počnem povsem nekaj običajnega, danes morda za koga še ni in nič vas ne silim, da bi vi to počeli. Hočem vam samo reči, da svet se vrti v to smer in velika večina modernih ljudi bo tudi šla. Slovenska politika zamuja na področju reševanja težav, ne toliko s tem, da gre na Instagram. O tem bomo tudi govorili v nadaljevanju. Gospod Čarec, ne vi pravite, da je čas za nove ljudi v politiki, ne? Se vam zdi potem prav, da se upokojeni predsednik Kučan, ne, tik pred drugim krogom oglasi in pozove ljudi na volitve, naj ne volijo Pahorja, ne, glede na to, da nekdani predsednik Danilo Türk je raje molčal. Se vam zdi to primerno, kar je storil Kučan? Bom zelo jasno povedal, ko je nekdo zapustil funkcijo ali ko se je upokojil, naj bo tisto, kar je, se pravi upokojenec, pa naj bo to z leve ali desne strani in takšno je moje mnenje in tega se vedno držim. Gospod Pahor, ne, zdi se, da sta vas, se vas odpovedala največja, ne, politična sovražnika med sabo, ne, in Kučan in Janša. Ne. Poglejmo, kaj je v Mladini o tem zapisal, dejal Milan Kučan. A Pahor je dosledno molčal, se sprenevedal in izmikal, tako kot ob številnih velikih malverzacijah, katerim je bil priča na najodgovornejših položajih v državi. Od T6 do pranja denarjev na LB. Svojim molkom
in ignoranco, je raznim interesnim skupinam tudi samo omogočil delovanje v škodo državljanov in tomu upravičeno očitajo njegovi kritiki z leve in desne. Prevzamete odgovornost za to, kar vam je očital Milan Kučan, da ste omogočili raznim interesnim skupinam delovanje v škodo državljanov? Seveda, da ne. Tukaj na tem mestu izjavljam, da sem bil jaz ta velika sprememba v zadnjih 5 letih, ki je zmotila mnoge na levi in desni. Sprememba, ki je vplivala na to, da so se običaji, ki so prej veljali v tranziciji, da so se spremenili. Jaz sem bil politično neutralna oseba, nisem bil dolžan nobenemu lobiju nič. To je ljudi motilo in ne bo nobenega dvoma. Ni šlo za to, da jih je motil moj molk ali pa neukrepanje. Motilo jih je to, da sem se oglašal in imel stališča, s katerimi se niso strinjali in da sem ukrepal drugače, kot so sami pričakovali. Gospod Pahor. Ja, te obtožbe so pač same po sebi nakazujejo, da je čas, da se akterji določeni umaknejo in da prepustijo mesto nam, ki s temi obtožbami nimamo nič in resnično začnemo delati nekaj novega. Vi težko govorite, da ste neodvisni, podpira vas Karl Erjavec, podpira vas Dejan Židan, podpira vas cel kup političnih veljakov in težko je govoriti potem o neodvisnosti. Podpirajo me zlasti in predvsem ljudje. In če me podpirajo, tudi tisti, ki so v politiki, mi to lahko samo dodatno pomaga, da bodo, ker razumejo moje politično stališče, imajo 5 izkušenj z mano, vedo, kako sem obnašam, mi daje samo več upanja, da bom svoje cilje, ki sem jih zelo jasno povedal, lažje dosegel v naslednjih 5 letih. Mislim, da je to težko potem biti neodvisen, če te nekdo podpira iz aktivne politike. Ali mi lahko očitate, da sem bil v preteklih 5 letih politično pristranski? Vi ste bili predvsem nepristranski tam, kjer to ni bilo potrebno, kjer bi se morali v kakšni stvari oglasiti. Politično nepristranski, ali sem bil ali ne? Politično nepristranski niste bili, ker ste tudi kakšne stvari podpirali, ki je tudi gledali stran v korist kakšne politične stranke. Gospod Šarec, ste vi res neodvisni kandidat ali se to pismo 35 intelektualcev, ne, to pozivanje nekdanjega predsednika države Milana Kučana, vi pravite, ne, če je nekdo v pokoju, naj tam v pokoju ostane, štejete kot podporo Milana Kučana in teh intelektualcev v tem studiju, ne, je eden od podpisnikov dejal, Šarec se mi zdi dobra izbira, kot da vas podpirajo. Ne, če bo Milan Kučan šel na volitve in roko na srce šel bo, ker je odgovoren državljan, ne bo volil gospoda Pahorja, se pravi, bo volil vas. To je njegova stvar. Jaz to pismo, kot sem rekel, predvsem gledam obračunavanje med ljudmi, ki so ostali v času in prostoru in dokler bodo eni in isti akterji in se bodo med seboj napadali s pismi in s čemerkoli, ker vsi nekako izhajajo iz istega obdobja. Tudi gospod Pahor, vi ste bili že od leta 1990 v slovenski politiki. Ko bodo prišli novi akterji, pač tudi razlogov za taka pisma ne bo. Sam pa to pismo gledam kot neko, bom rekel, orodje preteklosti. To je demokratična komunikacija. Jaz nikomu od teh, ki so mi pisali, in to kritično, nisem oporekal, da je rekel kaj žaljivega ali kaj takega. Povedali so tisto, kar si mislijo. Ampak ne jaz na to odgovorim generalno. Seveda prihajam v drugi krog predsedniških volitev za drugi mandat z dolgimi izkušnjami. Te so dobre in so slabe. Toda tveganje za varnost, mir, stabilnost države v naslednjih 5 letih, ko bo to najbolj odločilno glede na dogodke zlasti v mednarodnem okolju, tveganje, da bi z mojo izvolitvijo ljudje dobili manj, je veliko manjše kot tveganje, če izbere nekoga, ki ima sicer manj napak in tudi manj uspehov, ker ima krajšo politično izkušnjo, ampak ta izkušnja je prekratka za to, da bi prevzel vodenje države v teh okoliščinah. Gospod Pahor, dajva se dogovori, danes je prvo soočenje, še nekaj jih bo, da glede na vaše pretekle rezultate res niso tako bleščeči, da bi si lahko dovolili trohico pokroviteljstva do mene. Mi dva sva oba enakovredna kandidata, oba sva prišla v drugi krog. In govoriti, da če bom sam izvoljen, da so potem ljudje v nevarnosti, to je pa malo
malo prehuda. Ne, tega nisem rekel. Ker vaše izkušnje so tudi, če so tako velike, potem ne vem, zakaj ste za rusko televizijo izjavili, da se bojite ruskega napada in da boste branili državo in tako naprej. Mislim, tisto je bilo malce tako. So tudi diplomati rekli, da je bilo malce nediplomatsko in da se to ne spodobi. Tako da to vaše pokroviteljstvo do nas, ki nimamo izkušenj, res tukaj ni preveč na mestu in ga sam tudi ne bi uporabljal, ker sva kar enakovredna kandidata in dobil sem tudi več glasov kot vse parlamentarne stranke skupaj, tako da mislim, da morava biti kar konstruktivna. Najprej, ker je to najno prvo soočenje, jaz vas zelo spoštujem, spoštujem vaše delo, pravim samo, ker mi očitate izkušenost in dolg čas življenja v politiki, da ima to seveda svoje slabosti in svoje prednosti. Nič nisem rekel, da bi bilo zaradi, a smem jaz končati tukaj, zaradi moje izvolitve, zaradi vaše morebitne izvolitve, kdorkoli v nevarnosti. Pravim samo, da so okoliščine, ne toliko doma, kot v mednarodnoj skupnosti takšne, da zahtevajo nekoga, ki ima vendarle nekaj več izkušenj v državni in v mednarodni politiki za to, da bi varnost zadržali, da bi mir, politično stabilnost okvarjali. No in kako ga bom, kaj se bo zgodilo, če bom jaz izvoljen? Kje se bo to odrazilo, da potem ne bo miru in ne bo varnosti? Ne, pravim samo, da so vaše izkušnje morda premajhne, zato da bi znali pravi... V čem? Zato, ker doslej niste delali na ravni državne politike, gospod Čarec. Tudi na ravni občinske politike prej nisem delal, pa sem moral kar dobro prijeti v roke. Gotovo in zato si zaslužite vse spoštovanje. In sem bil drugič izvoljen s krepko večino v prvem krogu, vi pa na svoji predsedniški funkciji niste bili izvoljeni v prvem krogu, pa še volilna udeležba je bila nizka. Tako da ljudje presojajo po svoje in jaz vam ne očitam samo to, da ste dolgo v politiki, ni samo to razlog, ampak gospod Pahor, z vsem dolžnim spoštovanjem, rezultati so slabi oziroma niso takšni, kot bi lahko bili, če bi vi vsi skupaj, ki ste doslej bili v tej slovenski politiki, znali mogoče malce drugače reagirati tudi leta 2008, ko je prišla kriza in tako naprej. Sprememba, ki je bila dosežena v zadnjih 5 letih, je tista, ki skrbi gospode, ki pišejo pisme zdaj. Oni si želijo, da ne bi imel drugega mandata za to, ker jih je moje delo z mojimi izkušnjami overalo pri njihovih ciljih. Kaj si oni želijo, to mene ne zanima. Jaz kandidiram. To mene ne zanima. Mene zanima to, da kandidiram za to, da bom sam izvajal spremembe in da bom pokazal, da se v tej politiki da delati tudi drugače. In ta naivnost je del vaše neizkušenosti. Gospod Pahor, kot sem rekel, ne bodite preveč pokroviteljski. Se nisem. Iskren sem z vami. Ja, jaz sem pa tudi iskren z vami in ni razloga za kakršnokoli pokroviteljstvo, ker verjemite, tudi mi mladi, neizkušeni ljudje, marsikaj znamo, pa tudi smo trdno na tleh stojimo, za razliko od vas, ki ste mogoče včasih malo odlepljeni od tav in nimate toliko realnega vpogleda v realne probleme malih ljudi, ker teh ljudi nič ne zanima preveč visoka politika. Tudi ljudi, ki so ostali na oni strani meje, zdaj po arbitražni razsodbi, tem ljudem to nič kaj dosti ne pomaga. No, ampak to je bila stvar zunanje, velike politike, kot vi pravite, ne? Ja, seveda je bila, ampak govorim, da njih zdaj ta sodba jim ne rešuje problema v tolikšni meri, kot bi jih lahko... Moje mnenje, gospod Čarec, da ne bo še enkrat narobe razumljeno, je, da vi ne pomenite korak naprej, glede sprememb, ampak korak nazaj. Zakaj? Zato, ker se za vašo izvolitev potegujejo ljudje, ki z mojim delom, z mojimi stališči, z mojimi ukrepanji niso bili zadovoljni. Kateri ljudje se pa potegujejo za mojo izvolitev? Ljudje, ki vas podpirajo. In to, ti ljudje, ki... Ne, da smo biti odkriti, če smo rekli iskreni. Vi niste direktno na gospoda Kučana, na intelektualce, ki so pisali in pozivali, da vozite proti vam. Domnevam imajo so pravico, to sem povedal, da vas podpirajo. Potem pravite, da 25% ljudi, ki je mene podprlo na teh volitvah, da si želi, da gre Slovenija nazaj. Gospod Pahor, to je pa smešna trditev. Ne, to je pa smešna trditev. Ne, to je zelo smešna trditev. Kdo pa pravi, da so... A sem jaz tem intelektualcem naročil, da napišejo to pismo? Izvolite, gospod Pahor. A smem končati stavek? Ja, izvolite. Hvala. Moje stališče je, da sem jaz tista sprememba, ki gre marsikomu v nos, ki bi rad delal po starem. Zato išče kakršnokoli alternativo, zato, da bi se moj mandat
iztekel. Jaz vam nič ne... Kdo pa je moj podpornik? No, pa povejte, tisti, ki meni, da ste sprememba, pa ocenjuje to napačno. Se to pravi, je moje 25% volivk in volivcev, ki me je volilo na teh volitvah, oni imajo pravico tako ocenjevati. Ja, ampak oni, se pravi, oni me podpirajo zato, ker želijo, da se vrnemo nazaj v času in prostoru. To se bo zgodilo. Oni menijo, da bo šlo stvar naprej, ampak ne bo. 25% volivk in volivcev ima napačno predpostavko o meni. Zakaj ne bo šla stvar naprej? Zakaj? Zato, ker vse to, kar sem lahko doslej slišal od vas, vse to, kar sem lahko doslej prebral od vas, ne govori o tem, da boste poskušali iti s spremembami naprej, ampak se boste vrnili nazaj. In jaz nič nimam proti 25% ljudi, gospod ki volijo Pahor, za vas. A sem se v Kamniku vrnil nazaj? A sem se v Kamniku vrnil nazaj ali sem izvajal spremembe? Vprašajte občanke in občane, kaj sem dosegal v Kamniku v sedmih letih in kako sem in naredil spremembe. Glede tega te stvari priznavam in nič ne rečem, razen tega, da vem, da na državni politiki pravim, teh izkušenj nimate in da ste, brez zamere, da to rečem naiven, ker menite, da s tem, kar počnete, te spremembe zagotavljate. Nasprotno, te spremembe boste zavrnili. Kaj pa počnem? Ampak vas bom... Lahko jaz tukaj prekinem, ne? Pa če smo, recimo, se mi zdi, da naredimo en zelo pomemben korak naprej, če smo že pri iskrenosti, pa da vidimo, ga lahko naredimo. Poglejmo, zakaj se je gospod Pahor po mnenju vašega kolega, nekdanjega tesnega sodelavca, zameril predsedniku Kučanu. Sovraštvo gospoda Kučana do gospoda Pahorja ni samo politično-ideološko, ker gospod Pahor kolaborira z desnico, ampak je tudi karakterno, ker ga enostavno ne uboga. Je to pravi razlog, da zdaj gospod Kučan pravi, ne volite Pahorja? Gospod Kučan ima pravico, da se zavzame za drugega kandidata. To vsi vemo, ni noben problem. Da. Govorimo o vzrokih, zakaj gotovo tako misli. Gotovo je, da nisva politična somišljenika. Gotovo je, da imava različen pogled na to, kako naj predsednik opravlja svojo funkcijo. Gospod Pahor, ali vi govorite to, kar ste dejali gospodu Šarcu ravno kar, ne? Da on misli, če bo zmagal, da bo lahko stvari premaknil naprej, tudi zaradi svoje lastne izkušnje. Veliko se je govorilo o tem, nedolgo sem že v novinarstvu, da je proti koncu vaše vlade, ne, ko so vas rušili Golobič, Kresalova in vsi ostali, prišel do vas Milan Kučan in dejal, gospod Pahor, za vas je bolje, da odstopite na mesto predsednika vlade, da bomo postavili Zorana Jankovića. Drži ali ne drži? Približno, takrat sva mi dva... Ne približno ali ne, bodmo iskreni, drži ali ne drži? Približno tako je bilo, da. Približno tako Ampak je bilo. To bi želel reči. Dve stvari motita verjetno večino intelektualcev in imajo pravico do takega stališča, kot sem povedal, in tudi bivšega predsednika Kučana. Eno je moje stremljenje k spravi in drugo je moja pripravljenost za sodelovanje z Janšo. Ti dve stvari sta moteči in tukaj polagajo vas upanje, da s tem ne boste nadaljevali. Kaj pravite, boste s tem nadaljevali ali ne boste nadaljevali? Lejte, gospod Pahor, ne vem, zakaj mene povezujete s temi intelektualci. Jaz jim nisem naročil, naj pišejo pismo, niti nisem njihov. Jaz Ampak kandidiram... vas vidijo to upanje. Ja, sej v vas tudi marsikdo vidi upanje. Tudi vi ste se slikali s kakšnim ekstremistom, kdaj ste tudi na kakšni sliki in tako naprej. Ampak to, če oni vidijo eno upanje, to nima zveze s tem, kaj jaz predstavljam in kaj si jaz želim. Zato pravim, gospod Pahor, da sem samostojna osebnost, ki kandidira na predsedniških volitvah, zato ker želi tej Sloveniji, da se začne delati drugače, ampak vas ne vidim v tem smislu. In zato, kritika ker... na moj račun gre, ker sem bil samostojen predsednik politično nepristranski za svojo ne, filozofijo. Pahor, zato si želijo spremembo Pahor, in nekoga, ki bo dovolite, nekoliko manj. A dovolite, moja kritika do vas nima zveze z intelektualci. Moja kritika je, da v vaši politični karieri pač nismo videli toliko rezultatov, pa tudi, da se kot predsednik republike veliko krat niste oglasili, ko bi se morali. Tudi pediatrična klinika je ena izmed takih tem in takrat se niste oglasili. Kaj pa intelektualci mislijo, pa mene Veste, nič ne zanima. Brez zamere, da pa jaz zdaj enkrat to rečem vam. Tudi jaz sem teh 25 let dočakal zato, ker sem vsakič znova dobil zaupanje ljudi. Nadaljujemo z razpravo. Gospod Šarec, kako boste vi nagovarjali, nekaj je bilo že rečeno na začetku oddaje tukaj o tem, zakaj ni bila volilna udeležba tako visoka, kot bi si mi vsi želeli, kako boste vi nagovarjali državljane, da pridejo čez dobre, slabe tri tedne in volijo za vas?
oziroma da pridejo na volitve. Volitve so osnova demokracije in brez volitev tudi demokracije ni in volitve moramo izkoristiti, ker sicer bo nekdo drug glasoval namesto nas in volitve, ki padejo pod 50%, pač nimajo tiste legitimnosti, ki bi si jo vsi želeli. Zato vabim vse na volitve, vabim tudi vse, da volite zame, kajti z menoj boste dobili spremembo. Sem mlad, pa tudi, če pravi gospod Pahor, da sem naiven, veste, rajši sem naiven kot pa Baraba. In zato sem vesel, da kandidiram, da sem zbral toliko poguma, da kandidiram za predsednika republike in da bom vnesel tudi spremembo v ta politični prostor, ne glede na to, če kdaj tudi ljudem ne bom všeč, če bom povedal tudi kaj takega, za kar me ne bodo imeli tako radi in verjamem, da s časoma toliko in toliko letih bomo dosegli tudi višjo udeležbo. Gospod Pahor. Skupaj smo v zadnjih 5 letih dosegli stvari, ki so bile prej nepredstavljive. Spremenili smo marsikateri politični običaj in prakso na bolje. Vabim vas, da s to samozavestjo, da smo skupaj to dosegli, greste v drugi krog volitev, hvala tistim, ki ste šli že v prvem, glasujete zame in v naslednjih 5 letih s to politiko spremembe na bolje nadaljujemo skupaj. Spoštovana kandidata, hvala, da ste bila naša gostja. To je bilo prvo soočenje.